dobrodošli v drugem vlogu oziroma v drugem delu tega vloga pri AvtokozmetikaMP, pri Mateju Pavliču. In tukaj zadnje je moja Škodica, ki je bila v prejšnjem videu temeljito oprana, dekontaminirana. Pejte si pogledati, ogromno enih stvari, ogromno enih detajlov, ki jih je Matej naredil, da je zdaj tukaj pripravljena, skoraj pripravljena na poliranje, a ne? Ajde, povej mi zdaj, kateri koraki naj še čakajo, preden oba primeva polirke v roke. Zdaj v bistvu prvo, kar moramo narediti je, da razmastiva celoten avto, se pravi, to je neko specialno čistilo, če lahko temu tako rečem, na bazi alkohola in to bo pobralo stran mogoče kakšne morebitne ostanke voskov, ki si jih imel prej na avtu in pa nasplošno ostanke vseh čistil, pa tudi vse površine bojo razmaščene, tako da bo lahko normalno vse zalepla, da se bo selotejp prijel na vse gumice in ostale predele, ki jih moramo zaščititi pred poliranjem. Potem, ko bo imela vse to pripravljeno, bo pa zagrabila mašino v roke. Zdaj tukaj imamo dva polirna stroja, ena je malo manjša mašinca, s to boš bolj ti operiral, se pravi pa boš lahko spoliral odbijač, pa ogledala, pa vse te manjše površine. Potem je pa ta velika mašina, to bom pa jaz imel čez, ki je pa za pokrov motorja, streho, vrata, pa take stvari. Kdor sem že pripravil neko malo bolj fino polirno gobico, zaradi tega, ker naraba po domače povedano preveč masard po avtu. Zraven bo pa rabila še neko srednjo oziroma fino polirno pasto, s tem bo pa bolj kot ne obnovila in osvežila sijaj, pa pripravila avto za naprej za zaščito. Zdaj pa, meni si že prej razložil, kako si se odločil za to kombinacijo, ampak da še ostali recimo dobijo nek feeling. Kako ti izbereš, ne vem, kombinacijo gobice pa paste, pa ne vem, a že prej veš, da bo to delovalo ali moraš kaj probavati vmes? Načeloma v večini primerov že prej vem, kaj bo delal na podlagi izkušenj, ker sem večino avtomobilov in različnih barov že delal. Tako da imam približen občutek, kaj bo delal, drugače pa nekako zmer probam začeti z neko fino kombinacijo in vidim, kako deluje, potem pa upgradam stopno agresivnosti. In na podlagi tega se pol odločim, katera pasta boš delal na točno določenem laku oziroma barvi. Barve, laki so si med seboj različni, ne samo po odtenku, ampak tudi odvisno od proizvajalca in pa s katerega konca avto prihaja. Ker avtomobili iz Azije so znani, da imajo bolj mehke barve, z Nemčije pa malo trše barve. In pa so tudi neke vmesne variante, tako da je teh opcij ogromno. Tukaj imamo ogromno različnih polirnih past in pa tudi ogromno različnih gobic in zmer najdem neko kombinacijo, ki bo najbolj optimalna. Ja, vidim, da je tle kar širok nabor. Pa da se še vrnem malo k temle trakom. Zakaj je v bistvu fajn, da se zalepi določene površine s tem? V prvi meri je to za plastične in gumijaste predele, ki jih ne smeš zadeti s polirno mašino. Zaradi tega, ker se noter v bistvu užge pasta in to je težko stran spraviti. Ko pa gre za kakšne bolj zahtevne posege, ki se dela grobo obdelava, ima bolj agresivne metode, je pa fajn tudi robove, ki jih imajo novi avti vedno več, prelepati zaradi tega, ker tam je najmanj barve in tam se hitro lahko odžge kakšen rob, česar pa nočemo. Fajn, evo, jaz sem zvedel vse, kar me je zanimalo, zdaj pa pomaj čas, da greva v akcijo. Zdaj te bom pa za roko držal, ko boš prvič poliral svoje avto. Bom to tapkaš. Podaš dva mašina in jo tako pržgeš. Zmer moraš mašino prežgati pa ugasniti kaj gor, kaj drugače zna to farčati vse okrog, tudi gobica ti zna dol vrčiti. Evo, prvi centimetri poliranja so za mano, Ampak zdaj pa mislim, da je čas, da prepustim tole delo Mateju in da on to naredi tako, kot se res zagre. Zdaj na taki barvi, ker je srebrna, pa tudi na splošno svetlejše barve, je zelo težko prikazati dejansko razliko prej potem. Tako imenovani 50-50 shot in je zato res potrebna specifična točkovna svetloba, da vidva dejansko kaj sva naredila. In vse vidi, da tukaj ta kristalna barva malo bolj poudarjena, medtem, ker je tukaj pa barva mogoče mečken motna in pa čist za malenkost drugačen odtenk. Ampak ko bo pa enkrat cel avto narejen in namazan, bo pa v moje kar lepo vidna razlika. No, pa temle ste videli prej dve polirki, tle je pa še ta tretja, ena taka čist mini za te najbolj ostre detajle, pa najbolj težko dostopna mesta. Matej ima praktično vse v tej delavnici. Pa še vajenca imam. Ja, ker ni najbolj sposoben, ampak se pa trudi, to pa tudi nekaj šteje. No evo, takole zgleda celotna bojna oprava, pa verjetno še kakšno skriva, ki je po kakšnih predaljih. Tele dve ta mali sta pa za takele Porsche. Za vse ima poskrbljen. Nov dan, spet en malo bolj zgoden začetek, vsaj jaz gledam še malo zalimen, pa tudi Matej majčkan, čeprav on se hitro bo prijel dela zdaj in že maskira tam na gor tole anteno, pa spredaj neke plastike in pol se bo lotil poliranja. Pa mogoče mu spet jaz kaj pomagam zraven. Sam upam, da ne bom naredil še več dela. Pa danes vam pokaževa še eno zanimivo zadevo, ki jo Matej skriva temle pod jopco, ampak to pa malo kasneje. končno sva našla tudi praske na avtu. Take zelo majhne mikropraske na nakladalnem delu prtljažnika. To je v bistvu zelo klasičen predel, ki je zelo hiter, zelo uničen, zaradi tega, ker tukaj se nabira največ umazanije, največ prahu in tudi pri pranju tukaj zelo hiter pride do raznih poškodb, plus to, da ko se nalaga kakšne stvari v avto, se lahko malo podrne. Tako da tukaj sem vzel malo bolj grobo gobico in pasto in bom te praske poskušal odstraniti, pa da vidimo, če mi bo ratalo. Evo še takole pregled in jaz mislim, da mu je kar dobro uspel. Recimo. Evo, dopoldne je menil, malce je konc, tamle sva malo pojedla, zdaj pa je v bistvu avto že praktično po večjih površinah že pripravljen, spoliran. Zdaj so pa na vrsti taki majhni detajli oziroma te stvari, ki so tudi najbolj, kako bi rekel, zapletene, a ne? Delikatne. Delikatne, ja, tako bravo, Matej. In to so tele stebrički črni iz te pijano mehke plastike. Matej se že pripravlja psihično in tukaj neke čarovnije skupaj zlaga, tako da vidimo, kakšen bo rezultat. Pri tem delu mora biti pa res natančen in obrati tudi pravo tehniko, zato ker tele paneli so pa tako občutljivi, da lahko praktično že takoj zatem, ko polirni prah obrišete s krpo, naredite nove praske, tako da tukaj mora biti pa zelo potrpežljiv. Škoda pa tebi zdaj pasel, Matej. Tale nova majčka. Hvala. Pa še zraven tele. Ja, in kje jih lahko dobiš? Dalo linku spadaj. Evo, zdaj lev stebriček je v grobem spoliran, ampak še vedno se pod pravo svetlobo vidi taka meglica. In to je posledica grobe obdelave. Zdaj po grobi pride še fino obdelava, zato da bo ta črna res črna, ne tako zamegljena bela. Tukaj na desnem stebričku se pa res dobro vidi, koliko je bil prej spraskan tudi ta lev, tako da razlika je kar očitna. No tako, zdaj pa tudi to fino narejen. Vidi se, da je razlika res očitna, ampak je pa tako, da tudi na teh stebričkih lahko včas ostane kakšna majhna praskica, ker jaz sem zelo pristaš tega, da boš da kaj ostane, kakor da se naredi kakšna škoda. Zdaj sva oba nagužva na tlele na zadnjem delu in vmes, ko je Matej poliral tale zadnji del med črkami, sem se jaz spomnil, kaj pa če bi dala tisti napis Octavia stran, in pa je rekel Matej, ti sam pove, a ne, in evo, fant je že zrihtal, že grejo stran črke, tako da bo tak malo bolj minimalističen videz zadaj, zato ker je že tukaj gor napis Škoda po novem in se mi zdi, da bo to zelo lepo izgledalo. Po odstranjevanju teh napisov zmer ostanejo še kakšni ostanki lepila, tako da z namenskim čistilom odstranimo še te ostanke, potem pa normalno se spolira čez in tako da nikoli ni bilo znakcev. Zdaj bo pa res še lepši kanal. Evo, danes pa še tretji dan, zaključni dan, če bo vse po planu, in Matej se bo lotil še parih detajlov, recimo tukaj ogledal, pa zgor je antena mečkan za popraviti, pol pa počas naslednji korak, spet razmastitev avta in pa nanos keramične zaščite, ampak še prej detajli. Zadnji korak pred keramično zaščito je pa obvezna razmastitev vseh površin, ki smo jih spolirali, zato da se odstranimo morebitne ostanke polirnih past in olj, ki jih vsebuje polirne paste, hkrati pa še ves prah in vse ostanke, ki jih mogoče nisva pobrisala. Potem, ko je pa avto čist in razmaščen, je pa na vrsti keramična zaščita. Avto počas pripravljen na zaščito in jaz imam tukaj eno relativno novo zadevo od proizvajalca SOFT 99, to si verjetno že slišil, če ne zaradi drugega, zaradi voska vkusa. To je ena taka nek nov zanimiv coating in sicer QC. Jaz s tem še nisem nikoli delal, tako da bo danes prvič, ti pa tudi predvideval? Ne, ne, ne. Gre za dosti zanimivo zadevo, zaradi tega, ker jo lahko naneseš v enem sloju, lahko jo naneseš v dveh slojih in z vsakim slojem ne bi pridobil eno leto zaščite. V paketu pa pride zraven v bistvu 100 ml coatinga, tako da je zadeva dokaj ekonomična, komplet mask zaščitnih, ampak to mislim, da jih imamo že vsi dosti na zalogi, krpice za brisanje coatinga in pa semiš krpice, ki jih ovijamo okrog aplikatorja. Zraven pa tudi paket nitrilnih rukavic in pa kar nekaj papirologije, tako da tukaj so vsi varnostni napotki in pa razne nalepke in take zadeve. Ja, super, ne? Zdaj pa, jaz verjamem, da vas je že veliko slišali ali pa, ne vem, videli te keramične zaščite, pa mogoče ne veste čist, zakaj se gre. Daj, recimo razložba, v čem se to razlikuje med tistim navadnim voskom, ki ga imamo doma, ki ga pač namažeš, pa se avto mečkam bolj posvet, pa voda malo teka. V čem je ta boljša zadeva? Prva stvar, v kateri se razlikuje, je sam zaščitni faktor. Torej, keramične zaščite so bolj odporne na zunanje vplive, kot klasični voski. Zraven so pa tudi v bistvu veliko bolj obstojne, tako da sama zaščita je bolj dolgoročna. Različni karnuba voski, takšni ali drugačni, so obstojni nekje od 1 do 3 do 6 mesecev, odvisno od samega produkta in vzdrževanja, medtem ko nek vstopen rang obstojnosti zaščite, keramične zaščite je pa nekje od 1 leta naprej. Tukaj so pol različni rangi zaščit, imamo tudi 2-letne zaščite, 3-letne zaščite in pa tudi v nekaterih primerih zaščito do 5 let. Je pa verjetno tudi odvisno od same uporabe oziroma pač kaj avto počne. Zdaj, recimo, ta naredi veliko kilometrov na let, pa ok, sicer jaz ga redno vzdržujem, ampak verjetno zna tudi to vplivati sama obraba, se pravi, tega coatinga. Ja, v bistvu ne kaj avto počne, ampak kaj lastnik vozila počne z avtom, torej kako se ga pere, koliko redno se ga pere, s čim se ga pere in pa tudi sama kilometrina je odvisna. Normalno je, da bo zaščita na avto, ki naredi 6000 km na let, veliko dlje zdržala, kakor na avto, ki jih naredi 100. Ja, tako je. Zdaj pa, mene je veliko ljudi vprašali, že med tem, ker sem jaz malo storil objavljal, ker sem midva tole delala, ja, kako pa to pride, pa kako pa je to, a bi bilo to tudi zame, in jaz zdaj par od teh ljudi že poznam in vem, da avto pač perejo v avtomatski pralnici, se pravi na krtačah. A je to za njih smiselno, se pravi, da pripeljejo avto spolirati, pa dajo gor keramično zaščito, pa ga potem še naprej vozijo na krtače, ali je pač to praktično brez veze? Načeloma ne, jaz zmeraj tako rečem, da je taka zaščita primerna za tiste, ki sami radi doma perejo svoje avto, ker temu je prvotno tudi zaščita namenjena, se pravi lažjemu vzdrževanju. Taka zaščita, no načeloma tudi vsi voski, odbijajo umazanijo in s tem se avto ne umaže tako hitro, posledično ga je pa tudi veliko lažje oprati. Tako da s tem se v bistvu olajša samo pranje in pa tudi vse skupaj lahko hitrejš narediš. Namesto da eno uro pereš avto, ga lahko pereš samo 45 minut. Ne rabiš nekih agresivnih čistil, ne rabiš nekega agresivnega pristopa pa drgnanja in s tem se posledično tudi zmanjša v bistvu količina teh mikroprask in raznih poškodb, ki lahko nastanejo s pranjem. Med drugimi so te poškodbe razne praske od avtomatskih pralnic in ko je enkrat avto spoliran, to mogoče nima toliko smisla. Zakon. Pa jaz vem še za en bonus tukaj, odtekanje vode, kar pa ful dobro pride tudi, ko se vozimo po dežju in tiste kapljice škrigajo po havbi, pa po šipi, pa po strehi in je tudi to fajn gledati. Ja, definitivno, ampak samo odtekanje vode se da doseči tudi z uporabo različnih voskov in navadnih karnuba voskov in usprejev, s tem, da tukaj je pač ta zadeva bolj dolgoročna in samo odtekanje vode traja dlje časa. Enač, pa jaz mislim, da je zdaj čas, da se midva tega lotva, pa da končava, da lahko še kdo drug vpraša, kdaj lahko svojega pripelje k tebi. Tako je, ja, temperatura je ta prava, vlaga je ta prava, imava dobro prezračen prostor in pa seveda so noter v garaži, ker so ključni pogoji za nanos zaščite, avto je spoliran in razmeščen, tako da je pa akcija. Mi se skozi pritožujemo nad temi maskami pa zaščitno opremo, ampak Matej je v lockdownu živel že 10 let pred nami. No, Andraž, glej se uči, vzameš flaško, okrog tega blokca oviješ to semiš krpico in natočeš eno črtico coatinga, par kapljic, da prepojiš vse skupaj. Potem pa z ravnimi gibi naneseš coating. Se pravi, greš pa horizontalno in vertikalno, zaradi tega, da pokrijemo celotno površino. pokrov motorja narejen, oba stranska dela narejena, oziroma Matej tukaj še finišira tale del, pol pa, kaj, streha na vrsti. Ja, to boš pa ti naredil. To se pa že veselim, ja. Ampak, kako se ti zaenkrat zdi delati s tem? Super, ful enostavno, ful hiter, tako da upam, da bo tudi sam performance coatinga uredil. Tudi jaz držim pesti, da bo to. Super. Streho sem naredil, praktično sam Matej še preverja, da slučajno nisem kaj izpustil, pa kaj spregledal, ampak zgleda kar v redu, pa tudi jaz lahko pohvalim, da se izredno dobro dela tale keramika. Zanimivo je, ne, ker večino teh keramičnih premazov, ko namažeš, pusti tako mavrica za sabo, tako masno mavrico, medtem, ker ta pa sam tak bel sloj, ki se tudi potem z lahkoto obriše. Še najbolj delikaten del, se pravi te črni stobrički, bom pa namesto aplikatorja uporabil kar novo mikrofibro, zaradi tega, ker je veliko mehkejša in bolj prijetna oziroma nežna do teh površin, ker te črni stobrički se lahko tudi z napačnim aplikatorjem spraskajo, tega pa naučimo. Ostane samo še par detajlov, namazati moramo gume, malo bo feltner povoskala, potem bo šipe spucala, bo Mandraža naučil, kako ta sprednjo šipo spucati, pa še kakšno tako stvar, o kateri ne smeva govoriti, da ne boste res vsega vedeli. Pa stekla čistelih pa prvo spuste malo dol, ker ta rob je zmer umazan. Da ne bo pol bruka, ker so te na cestnino parpalali, pa bo on videl, koliko imate umazan rob šipe. Pa če vam čiščenje stekel predstavlja težavo, si morate samo zapomniti, da rabite dobro čistilo, dve krpe s kratkimi vlakni, da se vam namucka in ta prvo fajn zmočite, da vse razmastite in očiste, ta drugo pa sam sfiniširate, zato da ni lis. Pa začnite zmer pri zunanjih steklih, zato da pol, kaj jih boste noter pucali, veste, da ni zunaj lisa. Če ne pa 15 € pa spleten tečaj, pa vas vse naučim. No, ko sem prej rekel, da te bom naučil šipo spucati, a ne? V bistvu ni nad, sam brišeš pa pucaš, dokler ti roke ne odpadajo. To je največja težava pri sprednji šipi. No, s tem verjamem, da nas ima kar nekaj težave. Sprednja šipa znotraj se včasih enostavno noče očistiti. Zmer kakšna lisa ostane, če pa že misliš, da ti je uspel, se pa pol enkrat zapelješ proti soncu, a spet vidiš, da moraš še enkrat začeti. Ampak jaz verjamem, da ima Matej že kar nekaj prakse, pa tudi utrjene roke, tako da mislim, da bo kar zmogel še tole. In končno smo pri koncu še drugega dela vloga. Moja Škodica je končno narejena. Matej se je res ekstra potrudil. Jaz ne moram drugega reči, da sem presrečen. In ko mi čakam, da jo lahko zapeljem ven, pa upam, da se čim kasneje umaže, ker toliko čista, ki je zdaj. No, saj bo kmalu spet, ampak toliko detajle, ki gre pa Matej, pa mislim, da tudi jaz sam ne morem oziroma ne znam. Zdaj pa za konc, če še koga zanima, tako kot tale majčka, tlele prav, kdaj pa svojega lahko pripeljete. Napišite Mateju, če vas zanima, pokažite, kakšen avto imate, kaj bi radi, on pa vam bo sestavil eno fajn ponudbo, pa spremenil še vašega jeklenega konjička v toksijočega, ki je moj. Tako je.